Spet se draži obvezni zdravstveni prispevek, ki ga je vlada uvedla namesto prostovoljnega dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja, se bo 1. marca že drugič podražil. Po novem nam bodo od plače oziroma pokojnine trgali dobrih 39 evrov, na letni ravni to pomeni 472 evrov oziroma 26 več kot v preteklem letu. No, razlika s premijami zasebnih zavarovalnic se tako vse bolj zmanjšuje. In kaj bomo imeli državljani od tega? Kje se nam bo poznalo? Tjanša Dugolin. Po napovedi zasebnih zavarovalnic, da bo treba za dopolnilno zavarovanje odšteti tudi po 10 evrov več, jim je vlada prekrižala načrte in zamrznila cene premij. Prvi cilj je, preprečili bomo podražitve. Nobenih podražitev več. In drugi cilj je, ne bo več nobenih privatnih dobičkov iz naslova zdravstvenih zavarovanj. Januarja 2024 smo tako dobili obvezni, fiksni zdravstveni prispevek, ki pa se enkrat letno usklajuje z rastjo povprečne bruto plače in torej prav tako draži. Z prvotnih 35 evrov se je obvezni zdravstveni prispevek lani podražil za dobra 2 evra, no zdaj pa bo znašal že skoraj 40 evrov. V 2 letih se je tako dvignil za dobrih 12%. Čeprav je ta še vedno nižji od takrat napovedanih zavarovalniških premij, pa je razlika vse manj izrazita in večina je na tem razočarana. Se mi zdi, da to mogoče malo pretiravajo. No? Po moje, da bomo lažje prišli do zdravnikov pa tih pregledov, da se ne čaka. Predrago, to je to. Ne? Imate občutek, da dobite v zdravstvu kaj več za te podražitve? Ne, žal ne. Mislim, da je še slabšno. To so take čakalne dobe, da se moraš včasih res kar sam znajdeti. Lahko rekel, za svojim plačujem. Tip 40 evrov. Včeraj sem dvignil eno zdravilo, pa sem moral še doplačati. So pa med tem z oskrbo očitno zelo zadovoljni poslanci Svobode. Ko sem šel decembra na servis zdravniku, sem dobil 4 napotnice in za malo potovanje po Sloveniji, Ptuj, Maribor, Novo mesto, Lenart, sem v mesecu in pol opravil vse. Zdravstvo gre z razmejitvijo javnega in zasebnega v pravo smer, vztrajajo. Toliko novih poslopij, toliko nove opreme, že dolgo časa ni bilo v zdravstvu. Tudi več kot 400 zdravnikov je bilo na novo zaposlenih. Nasprotni pol pa gre za še eno prevaro Golobove vlade. So obljubljali državljankam in državljanom, da bodo ukinili ta obvezni zdravstveni prispevek, naredili so ga obveznega in zdaj se še viša, že drugič v zadnjem letu. Podražitev tega prispevka pod Golobovo vlado je simptom te vlade. Stvari so vedno dražje, plačujemo vedno več, zato da dobimo manj storitev. V preteklosti so sicer padali tudi predlogi o progresivnem modelu, torej da bi tisti z višjimi plačami plačevali višji prispevek, a niso bili uslišani.